Kulturni center Janeza Trdine praznuje letos 20 let svojega delovanja. Visok jubilej so obeležili slavnostno akademijo. Kulturni del dogodka, ki ga je osmislil Branko Jordan, je temeljil na glasbi Marija Nadoviča Gorjanske bajke. Mi smo dejansko res že 11 let nazaj snemali to glasbo in mislim, da je 7 ali 8 let pravzaprav ta projekt bil že nekako v predalu, tudi CD-ja ni več, že nekaj let je bil razprodan, se pravi. Jaz sem pravzaprav s tem nekako že opravil, sem se loteval drugih zadev, ampak nekako na povabilo direktorice kulturnega centra, katerega sem bil zelo vesel, je potem prišlo do tega, da smo zadevo obudili in moram reči, da kar nekaj ostalo. Ne? Da ko smo se, takoj, ko smo se dobili glasbeniki, smo to glasbo igrali. Ne? Ni bilo težave, je bilo treba nekaj dela, seveda vedno je treba pač zadevo postaviti na novo, ampak nismo imeli toliko dela. No? Mislim, smo že, ta glasba nekako živi in diha z nami. Upam pa tudi, da do neke mere tudi z Novim mestom, ker smo imeli kar nekaj kompozicij pač iz Gorjanskih bajk, smo imeli priliko slišati v drugih variantah, se pravi, ali v simfoničnem orkestru, v komornih zasedbah in tako naprej. Ampak to je pa le, bi rekel, tista izvorna zasedba, ta sekstet, s katerim smo danes nastopili. In seveda na nek način je najboljši, saj zame, ker sem si pravzaprav točno za to zasedbo, to glasbo tudi zamislil. Follow me.